1. februar je danes in slovensko politično morje je očitno razburkano. Naš politični prostor je ta teden začela pretresati vojna za socialni prestol. In to vojno na Instagramu sem za vas analiziral politični analitik Denis Avdić. O, to si, ja, noro. Analitik sem. Gremo pol. Začelo se je takole. Erjavc odpre Instagram profil in to svojim prvim selfijem, na katerem nosi kapo z napisom Karl. Javnost to opazi. Pahor na to objavil sliko z otrokom v naročju. Sporočilo Erjavcu, Denes, eri še shodu nisi. A veš, Erjavc pol objavil sliko sebe in zaskrbljenega Pahorja s pripisom, da je Pahor izrazil veliko zaskrbljenost, kdo bo kralj Instagrama. Pahor pol objavil sliko sebe v prostem plezanju. Sporočilo Erjavcu, še zmer sem visok nad tabo. Erjavc objavil dve sliki. Sebe, ko predava v kongresnem centru Brdo in srečanja s palestinskim predsednikom Abbasom. Sporočilo Pahorju, medtem, ka si se ti zaplezo, jaz delam. Pahor pol objavil sliko sebe, skupino otrok in s pripisom, vsi otroci, ki me obiščejo, dobijo sladoled. Sporočilo Erjavcu, jaz lahko v službi jem sladoled, ti pa ne. Ta je malo tako, ne? Vem, sam pač, ja, ne vem, pač neki, gremo naprej, pač, jaz mislim, da je to. No, popa Erjavc objavil sliko sebe s svojim psom. Sporočilo Pahorju je več kot očitno, ne? Popasje te bom. A da. Ojej. Ja, pač, ne vem, možno je nekaj drugega misla, sam, ja, gremo naprej. Pahor mu je pa pol zelo grdo vrnil. Zelo okay. Grdo mu je vrnil. Ja, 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 Pahor je pa to totalno plinilo. Pahor je napel mišice in rekel: "This is Sparta!" Wow. Ja. In potem je včeraj objavil sliko, kako čestita gospe Lavrič za 100. rojstni dan. Ne? Sporočilo Pahorja Erjavcu je več kot očitno. Upokojence mu krade. Kaj? Upokojence mu krade. Zdaj ne vem, kaj je naslednja poteza Erjavca, ampak bom tudi to zanaliziral. Radio 1. Še več zabave. Na radio 1.si.